Der Morgen wird gehen, die beschlagenen Scheiben über. Auch wenn es nachts in den süßen Träumen einen Kampf gab, wartet auf dich Kaffee. Die Fotos bleiben, sind schweigend zu übergehen. Die Sonne geht auf, an der Straße Gedränge, stets neue Gesichter, stets alte Schatten im Vorübergehen. Lebim se v mreže, za ritmom, za zvoke ščinkovcev, svoje mreže, ujamem, preden grem, razsekam na minute, metronom poslušnosti, izločati, razplesti, trkljati glas nekoga, o pauzi mokniti. Duša joka, so usta vode suha. Pretanek v glini zraka njeno cev. Radost je svinčena tabletka, ki jo pogoltnem skupaj z upanjem. Jeza je sol, ki jo trosim na rane, da ne izkrvavim. Jeza je sol, ki jo trosim na rane, da ne izkrvavim.
proprio al serio. He looked like a T-Rex, but he really was a Sphinx. Luigi, dove sei? Ti sei smarrito? Pathos je večen. Appena atterrate, dovete avvisarci. Dovete avvisarci. Заведение карнекнеса, ублажи абсолютность несмысла, кие. There is no path. There is a path. Maybe. Uomo avvisato, tu sei mezzo salvato. Integat neva, vec nebo. Nicoli vec ganebo. Tilu lilu chuchu. Wavy fur. Iza Urala si zajahal, prevrnil koše z zeljem. Bo žrl svoje napake preko neštetih mostov. Si razumel. Se izkožil. Se zadrgnil do goltanca. Boš popil Mezopotamijo, javil, da si zmagal. Se izprašal, ali poznaš vse svoje napake. Bruhal Majakovskega, pozabil žebličke v grlu, se čudil, kako še živiš. Kupuješ samo v izbranih bordelih. Spiš v preverjenih buregdžinicah, švicaš skozi prepoznana dihanja. Se boš izpraznil v gosja jetra. Te je sram priznati
da si spolzel skozi lastno dlan. Da, moj gospodič, dolgo vas že nismo videli, dolgo že nismo čepili ob vaših gležnjih in lizali parket. Se zubali. Metali čokoladice pod jezike vzburjenih dunajskih dečkov. Kdo si zasluži odprte možgane? Ali je svet resnično bled? Šopek keramičnih vrtnic. Goltaj, da ne ugledniš, vogale štejemo in se nasajamo na nje, da bi se smilili. Nikoga siliš. Hlastanje se razlega iz grl. Je tvoj jaspis izpadel iz glavnih oči. Mora biti maske, mora biti glodavci, mora biti bit, udarci, jadikovanje. Okrog se toči zlata tekočina, znotraj smo nutrije. Kartamo za polovico tektonske plošče, dobro se zavajamo. Za nami prevrnjene kante rdeče pese, mora biti Hulk Hogan za vogalom, neuzdržnost, prekaljeni izničevalci romantičnih sonetov. Streljamo na jastrebe, ustrelimo grlice, nekdo se ti bo zasmilil, nekomu boš izcuzal pljuča. Javljajo, da se neopaženo bližajo drobni glodavci. Zavzeli nas bodo za jih teli, se izločili iz igre. Tik preden triumfiraš, odnehaj, tako te ne bodo bolena kolena. Se ti ne bo cedil med iz vrat. Brez sledi se boš lahko odplazil iz življenja in ruknil jelene v prazne kolke. Naj padejo, naj se zbudijo skozi srž. Spet saj zapravljate, ja. Skoš nekaj v studiju, tam neki šarter po tih inštrumentih čudnih. Sam saj zapravljate. Urede, ja. Delat bejte!